Podajanje v divjino je vedno povezano z določenimi tveganji, tudi za tiste, so izkušeni v gibanju v naravi. Ko nekdo izgine na enem od teh oddaljenih krajev, je pogosto prav tako nevarno, če jih poskušamo najti. Številka 10. Dwayne Miles je bil prijavljen kot pogrešan, potem ko se ni vrnil domov s solo pohoda v Narodnem parku Olimpik. Iskanje se je začelo takoj, vendar je še vedno pogrešan več kot 4 leta kasneje. Dwayne je bil navdušen ljubitelj narave, ki je veliko svojega časa posvetil divjini okoli svojega doma v mestu Forks v zvezni državi Washington. Pisatelj je za lokalni časopis, kjer je delil svoje pustolovščine in izkušnje v Narodnem parku. Prav tako je otroke v programu Royal Rangers učil, kako varno raziskovati naravo. Dwayne je bil star 78 let, ko je izginil, vendar je bil še vedno aktiven. Pogosto je hodil na pohode v območje Graves Creek v Narodnem parku Olimpik, kjer je izven poti iskal odvržene jelenove rogove. 19. oktobra 2021 bi moral biti le še en pohod, a tokrat se iz divjine ni vrnil. Pogrešan je bil prijavljen 23. oktobra, nato pa so prijatelji, družina in reševalci začeli iskalno akcijo. Kmalu so našli Dwaynovo avto na kamperišču Graves Creek. Nažalost, avto ni ponudil nobenih sledi, ki bi preiskovalcem pomagale zožiti, kam natančno je Dwayne nameraval iti. Ni pustil nobenega sporočila ali natančnih načrtov pri prijateljih. Iskalne ekipe so se osredotočile na območje okoli jezera Quinault, pri iskanju pa so se od dneh po začetku pridružili tudi iskalni psi in letala ameriške obalne straže. Ko niso našli ničesar, so se iskalne ekipe ponovno podale čez območje, ki so ga že preiskale. Zaradi razgibanega terena in goste vegetacije je bilo lahko spregledati nekaj, kar bi lahko bilo na tleh. Približno teden dni po začetku iskanja so ekipe našle nekaj, za kar so verjele, da bi lahko bila sled. Na območju iskanja so odkrili konzervo sardel, za katero so opisali, da je bila odprta razmeroma nedavno. Če bi hrana pripadala Dwayneu, bi to pomagalo zožiti območje iskanja. Ekipe so se naslednji dan vrnile na isto območje, vendar niso našli ničesar novega. Prav tako nikoli niso ugotovili, ali je konzerva kakorkoli povezana s pogrešanim moškim. Po tednu dni iskanja so uradno iskanje zmanjšali in poročila o preiskavi so se ustavila. Dwayne je še vedno naveden kot pogrešana oseba. Opisan je kot visok 5 čevljev in 9 palcev ter težak 185 funtov, ko je izginil. Nazadnje so ga videli oblečenega v črne dežne hlače in maskirno jakno. Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, lahko pokliče Nacionalno službo za parke na številko 888 653 0009. Številka 9. Huang Chongtan je s pohodnimi partnerji odšel v Narodni park Kings Canyon z namenom, da bi se povzpel na goro Split. Ob vznožju vrha se je ločil od preostale skupine in izginil v divjino. Tano so nazadnje videli 11. in 20. avgusta 2022 med 15. in 16. uri v bližini meje med Narodnim parkom Kings Canyon in Narodnim gozdom Inyo. Na pohod je šel z 2 drugima osebama, njihova pot pa je bila opisana kot zahtevna. Med hodžo se je Tan ustavil ob vznožju gore in nakazal, da ne bo šel naprej. Pomahal je svojim partnerjem, naj nadaljujejo proti vrhu gore, vendar se niso nikoli pogovorili, kako in kdaj se bo skupina ponovno zbrala. Druga 2 sta nadaljevala pot po Split Mountain. Večina poti sta ga lahko opazovala, kako sedi na dnu. Nato je eden od pohodnikov opazil, da je Tan vstal in začel hoditi v smeri odtoka potoka Tinimaha. Nikoli več ga niso videli. Preostanek pohodniške skupine je prispel na vrh in začel povratno pot. Ko so se odpravljali iz gozda, ni bilo nobenega sledu o Tanu. Sprva so upali, da je morda Tan preprosto odšel prej, ne da bi jih počakal. A ko so prispeli do Rdečega jezera, kjer je Tan pustil zalogo opreme, so ugotovili, da je zaloga nedotaknila. Ni bilo verjetno, da bi Tan pustil svojo opremo za seboj. Namesto tega se je zdelo, da sploh ni prišel tako daleč. Ko je skupina zapustila park, so obvestili oblasti o Tanovem izginotju in začelo se je obsežno iskanje. Med tehnikami, ki so jih uporabili za iskanje kakršnekoli sledi pogrešanega moškega, so bili infrardeči poleti, iskalne ekipe s psi in brezpilotni letalniki. Poti so bile zaprte, vsakogar, ki je bil na območju, kjer so Tana nazadnje videli, pa so zaslišali. Člani vietnamske pohodniške skupnosti so se pridružili iskanju, vendar niso našli nobenih sledi. Reševalne ekipe so objavile posnetke, ki so prikazovali zahtevno teren, s katerim so se soočali. Skalnate pečine so lahko zahrbtne, na nekaterih območjih pa je bila podlaga nestabilna. Ena od verjetnih teorij je, da je Tan bodisi stopil na robe ali pa so se skale, na katerih je stal, premaknile in je padel v eno izmed številnih globokih razpok okoli gore Split. Še danes je pogrešan. Tan je opisan kot visok 157 cm,
težak 66 kg, s sivimi lasmi in rjavimi očmi. Nazadnje so ga videli z rdečim nahrbtnikom, modro pohodniško majico in sivim klobukom. Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, lahko pokliče NPS preiskovalne službe na 888 653 0009 številka 8. Tanja Jarmakov je bila nazadnje videna med počitnicami s svojo družino v državnem parku Savannah Portage. Izpred oči je izginila le za nekaj minut, preden sta jo starša začela iskati, a v tem času je očitno izginila brez sledu. Tanja je bila nazadnje videna 4. septembra 2024. Stara je bila 23 let in je imela avtizem ter sladkorno bolezen tipa 1, ki sta jo nadzorovala njena starša. Po besedah njene družine je imela veliko vsakodnevnih izzivov, vendar je svoj čas obvladovala tako, da je bila v naravi. Na dan njenega izginotja je družina najemala kočo na odročnem območju parka blizu jezera Savana. Načrt je bil, da bi se s čolnom odpravili na vodo, vendar je Tanja staršem povedala, da noče v čoln. Zakaj ni hotela v čoln, ni bilo razkrito, vendar je družina popustila in ji dovolila, da ostane za. Tanja je sedela na pomolu v svojem najljubšem stolu in opazovala, kako so njeni starši in brat veslali stran od obale. Čoln ni bil predaleč od pomola in njeni starši so lahko videli, ko se je Tanja začela čudno obnašati. Dvakrat se je ozrla čez ramo v isto smer, nato je vstala in se še enkrat ozrla nazaj, preden je ponovno sedla. Tanja je nato drugič vstala in stekla v smeri koče. Njeni starši so takoj vedeli, da je nekaj narobe in so zaveslali proti obali. Trajalo je le nekaj minut, a to je bilo dovolj, da je Tanja izginila. Ko je njena družina prispela do koče, je Tanje ni bilo tam. Prav tako pa ni bilo nobenih sledi o tem, kaj bi se lahko zgodilo. Preden so poklicali policijo, so sedli v avtomobile in začeli iskati ob cestah, ki so vodile obiskovalce v park. Iskanje se je začelo takoj, preiskovalci pa so uporabili drone in podvodno iskalno opremo, da bi skušali priti do dna skrivnosti. Posnetke z drona so analizirali računalniki, ki so iskali svetlo pisano majico, ki jo je Tanja nosila v času izginotja. Vse obiskovalce parka so kontaktirali, prav tako so analizirali posnetke varnostnih kamer z edine prevozne poti v park in iz njega. Policija je trdila, da nimajo razloga verjeti, da je izginotje karkoli drugega kot primer pogrešane osebe. Tanja je še vedno pogrešana, vendar je bilo zaradi njenega zdravstvenega stanja njeno preživetje malo verjetno. Vsakdo, ki ima informacije o tem primeru, lahko pokliče šerifov urad okrožja Aitkin na številko 218 740 številka 7. Matthew Aldridge se je vzpenjal s prijatelji, ko jih je počasno napredovanje prisililo, da so se obrnili nazaj. Matthew je nadaljeval, vendar mu ni uspelo priti zgore. Matthew je bil prijavljen kot pogrešan okoli poldneva 13. decembra 2020, 5 le nekaj ur potem, ko so ga njegovi pohodniški spremljevalci nazadnje videli. Trojica je poskušala osvojiti vrh gore Hood, najvišje gore v Oregonu. Matthew je bil vseživljenje navdušen ljubitelj narave in je v preteklosti že 5 ali 6 krat osvojil vrh gore Hood. Tokrat pa so slabo vreme in počasen napredek pomenili, da se je zdelo malo verjetno, da bi skupina pravočasno prišla na vrh in se vrnila. Matthewevi prijatelji so se odločili za povratek, on pa je nadaljeval sam. Odločil se je, da bo bolje, če se zgore spusti po drugi poti in poklical svojo mamo ter jo prosil, naj ga pride iskat, saj ne bo blizu svojega avtomobila. Ob približno 8:15 je prejela še eno sporočilo. V njem je sporočil, da prečka zahtevno območje, vendar je vse v redu in je na varnem. Ko od njega ni prejela nobenega drugega sporočila, se je odpeljala na Mount Hood in ugotovila, da iskalna akcija že poteka. Iskalne in reševalne ekipe so uporabile letala in ekipe na terenu, da bi razjasnile skrivnost ter preiskale območje okoli poti, po kateri bi se Matthew spustil zgore. Imeli so tudi drugo tehnologijo, ki bi lahko pomagala usmeriti iskanje. Forenzika mobilnih telefonov je pomagala izslediti Matthewovo pot. Fotografije, ki jih je poslal prijateljem, so potrdile, da je dosegel vrh gore Hood, vendar se je na poti nazaj očitno nekaj zgodilo. Forenzika mobilnega telefona je nakazovala, da je Matthew doživel padec nekje v bližini grebena P. Gravel na območju nad 2560 metri nadmorske višine. Vendar iskanja na tem območju niso prinesla nobenih novih sledi. Iskanje je bilo treba prekiniti zaradi teme in nevarnih razmer, vendar so ga naslednje dni nadaljevali. Na žalost niso našli ničesar in ekipe so zapustile goro praznih rok. 6 mesecev pozneje Matthew še vedno ni bil najden. Toda ko poleti več turistov obišče goro, obstaja upanje, da se bo to kmalu spremenilo. Številka 6. Sivak Simonjan je bil star komaj 21 let, ko so ga nazadnje videli. Minilo je več kot 11 let, odkar je izginil, njegova družina pa ni nič bližje odgovorom. Sivak je bil navdušen pohodnik, ki je živel v Belrosu v Novi Južni Walesu.
Užival je v pohodništvu in preživljanju časa v naravi. Ni bilo nenavadno, da ga družina in prijatelji nekaj dni niso videli ali slišali zanj. Ko pa Sivak ni prišel na svojo službo kot dostavljavec, so njegovi prijatelji vedeli, da je nekaj narobe. Pogrešan je bil prijavljen 23. oktobra 2014, 3 dni potem, ko so ga nazadnje videli. Njegova družina je takoj začela preverjati poti in divje predele, ki jih je pogosto obiskoval. Prijatelj je njegovi družini povedal, da je Sivak govoril o obisku Modrih gora, zato so iskanje preusmerili na to območje. Narodni park Kanangra, Boyd, je eden izmed več narodnih parkov v regiji in eden tistih, s katerimi Sivak ni bil preveč seznanjen. Toda to je bil park, na katerega jih je usmeril Sivakov prijatelj. Odpeljali so se po 27 km dolgi makadamski cesti, kjer so našli Sivakov zapuščen avto. V njem je bilo še vedno veliko njegovih osebnih stvari, vključno z obutvijo, ki jo je imenoval svoje kačje škornje. Po besedah njegove družine je bilo nenavadno, da bi šel na pohod brez njih. Iskanje Sivaka je zdaj ponovno usmerjeno na območje, kjer so našli njegov avto. Nemogoče je bilo natančno vedeti, kje je Sivak vstopil v park, čeprav se je zdelo verjetno, da je bil njegov avto tam parkiran že 21. oktobra. Glede na to, koliko časa je minilo, ni bilo mogoče zožiti območje iskanja na podlagi tega, kako daleč bi lahko Sivak prehodil od svojega vozila. Bil je v dobri fizični kondiciji in vreme je bilo dovolj blago, da bi se morda še vedno premikal, če ne bi imel kakšne nesreče. Iskanje se je osredotočilo na vodne vire in višje točke, na območja, kamor bi se Sivak verjetno odpravil, če bi bil še živ. Uporabili so helikopterje za prelet iz zraka, vendar je gosta goščava iskanje še dodatno otežila. Po 16 dneh obsežnega iskanja, največjega, kar jih je bilo kdaj izvedenih v Narodnem parku Konagrovoid, so iskanje prekinili. Sivak ni bil najden, čeprav je poročilo mrliškega oglednika navajalo, da verjetno ni več živ. Njegova družina še vedno upa, da bodo nekega dne dobili odgovore na to skrivnost. Številka 5. William Clayton Miller je bil nazadnje v stiku z ljubljenimi 2. marca 2026. V njegovem primeru pogrešene osebe je bilo objavljenih le nekaj podrobnosti, vendar bi lahko nedavni poziv za informacije končno prinesel odgovore. Williamov zadnji znani stik je bil z njegovo odtujeno ženo. Par se je razšel prejšnje poletje in po besedah njegove žene se je spopadal s stresom in drugimi težavami z duševnim zdravjem. Minila sta 2 tedna brez kakršnega koli stika, preden je Williamova sestra prijavila njegovo izginotje. Preiskava njegovega doma v San Diegu je razkrila nekaj sledi. Njegov avto je manjkal, vendar po besedah njegove žene ni bilo ničesar, kar bi nakazovalo, da namerava zapustiti državo ali živeti izven omrežja. Primer Williama je bil razvrščen kot prostovoljno izginotje odrasle osebe. Odrasli imajo pravico izginiti, če to želijo, in v primeru Williama ni bilo ničesar, kar bi nakazovalo, da je bil posebej ranljiv. Ni imel znanih zdravstvenih težav in ni bil odvisen od nobenih zdravil. Kljub temu so sprožili iskalno akcijo. Ena od možnih sledi se je pokazala v pregledu Williamsovih telefonskih zapisov. Pokazali so, da je 3. marca dan po zadnjem sporočilu svoji odtojeni ženi opravil odhodni klic, vendar ni bilo javno razkrito, komu je bil klic namenjen. Nekega dne so Williamsov avto našli v naravnem rezervatu Blue Sky v Poway. Po navedbah preiskovalcev je bil tam več tednov in je bil prazen. V začetku junija je potekalo iskanje okoli jezera Poway. V iskalni akciji, v kateri so poskušali najti kakršnokoli sled pogrešanega moškega, je sodelovalo 80 ljudi. Nažalost, niso našli nobenih novih sledi. William je še vedno pogrešan, policija pa je po neuspešni iskalni akciji ponovno pozvala javnost k posredovanju informacij. William je opisan kot bel moški z rjavimi očmi in sivimi ali belimi lasmi, ki mu izpadajo. Visok je 6 čevljev in tehta 210 funtov. Običajno nosi čevlje New Balance in ima tetovažo pitbulla na enem ramenu. Vsakdo, ki ima informacije o tem primeru, lahko kontaktira oddelek za večje zločine v San Diegu na številko 858 285 630. Številka 4. Juan Kil Kim je leto 2025 približno 30krat obiskal poti na vrhu gore Grouse Mountain, vendar se po enem izletu novembra ni nikoli več vrnil. Družina Kim je prijavila pogrešanega svojca, ko se 16. novembra 2020 5 zvečer ni vrnil domov v Surrey. Tistega jutra je zapustil hišo z namenom, da se odpravi na pohod po poti Dam, Little Goat Alpine Trail na gori Grouse, ki jo je prehodil že neštetokrat prej. Čeprav je bil ob izginotju star 84 let, njegova družina ni imela nobenih skrbi glede samostojnega pohoda in je pričakovala, da se bo tistega večera, kot običajno, vrnil domov. Ko so prijavili, da Kim pogrešajo, policiji ni vzelo veliko časa, da je potrdila, da je dejansko odšel v gore. Posnetki varnostnih kamer so ga pokazali na poti Grouse približno ob 11. uri dopoldne na dan njegovega izginotja. Približno ob 12:20 je gozdna kamera posnela, kako hodi sam.
Na slikah ni bilo videti nič nenavadnega, vendar so ekipam za iskanje dale območja, kjer naj začnejo preiskavo. Ekipe za iskanje in reševanje so začele z delom dan potem, ko je bil Kim prijavljen kot pogrešan. Terenske ekipe so začele preiskovati poti, kjer je bil Kim nazadnje viden. Iskali so kakršnekoli sledi pogrešanega moškega ali kakšne nenavadne kamne ali rastlinje, ki bi lahko nakazovali na zdrs ali padec. Ko niso našli nobene sledi Kima, so ponovno prehodili pot in iskali še 3 metre stran od poti na vsaki strani. Na kraje iskanja so pripeljali tudi specializirane drone. Droni so iskali toplotne sledi in so bili zelo učinkoviti pri pregledu vznožij pečin ter pri navigaciji skozi ozke prostore, kar je bilo zelo koristno pri iskanju po gozdnatem terenu, kjer je Kim izginil. Vendar pa, tako kot pri iskanjih ekipah na terenu, tudi ti pregledi niso dali nobenih rezultatov. Uporabili so tudi novo napravo, imenovano Live Seeker. Ta pošilja signal za lociranje mobilnih telefonov, ki so izven dosega baznih postaj. Kim je imel svoj telefon s seboj v času izginotja, vendar so zapisi pokazali, da ni bil vklopljen od sobote pred njegovim izginotjem. Naprava Live Seeker zahteva, da je telefon vklopljen, da je uporabna. Ker ni bilo nobene sledi o Kimu ali kakršnega koli namiga, kaj bi se mu lahko zgodilo, so morali reševalci prekiniti iskalno akcijo. Kimova družina je ostala brez odgovorov, razen teorije, da je njihov ljubljeni moral zašel težave med hojo po poteh, ki jih je že neštetokrat obiskal. Kim je opisan kot Korejec, visok 165 cm in težak 64 kg. Nazadnje so ga videli oblečenega v siva in črna oblačila ter vijolične rokavice. Vsakdo, ki ima kakršnekoli informacije, lahko pokliče policijo v Surreyu na številko 6N04 599 05N02 in navede številko zadeve 202 56 77. Številka 3. Pilot helikopterja, ki je letel nad Denali parkom na Aljaski, je opazil nekaj nenavadnega, medtem ko se je odzival na letalsko nesrečo. Na divjem območju blizu vrha, neimenovanega vrha, več milj stran od kakršnega koli uradnega tabora ali postaje čuvajev, je stal na videz zapuščen tabor. Naslednji dan je preiskava razkrila, da nekdo pogrešan v parku. Več kot 20 let kasneje te osebe še vedno niso našli. Richard Haspel je vstopil v park Denali 10. julija 2005. Bil je fizično pripravljen in je užival v napornih sprehodih ter kolesarskih vožnjah, kar mu je pomagalo pri soočanju z duševno boleznijo. Odšel je v narodni park, ne da bi komu povedal, tudi svojemu bratu ne, ki je živel v isti stanovanjski stavbi kot on. Po navedbah osebja parka je Richard na svojem registracijskem obrazcu navedel, da bo park zapustil do 18. julija. Obiskovalci parka niso dolžni obvestiti osebja, ko odidejo, zato nihče ni opazil, da Richard nikoli ni zapustil parka. Šele v začetku avgusta so opazili njegov tabor in ljudje so ugotovili, da je nekaj narobe. Osebje parka je šlo raziskat kraj in ugotovilo, da so bile vse Richardove stvari puščene za seboj. To je vključevalo tudi njegovo posodo za zaščito pred medvedi, v kateri je bila še nekaj hrane, in dnevnik. Zadnji vnos v dnevniku je bil datiran z dne 17. julija, dan pred tem, ko bi moral zapustiti park. Začelo se je iskanje in Richardova družina je bila obveščena o njegovem izginotju. Njegov brat je z njim nazadnje govoril 4. julija, približno teden dni preden je prispel v park. Richard se je pogosto držal zase in ni bilo nenavadno, da nekaj časa nista govorila drug z drugim, zato njegov brat sploh ni vedel, da pogrešajo Richarda. Ko pa je izvedel, kje je Richard izginil, ga je zaskrbelo. Skrbelo ga je, da je imel Richard morda paranoični izpad, zaradi katerega se je želel umakniti iz družbe. Richardovo stanovanje je bilo opisano kot urejeno in čisto, kot je bilo vedno, vendar je bilo jasno, da tam že tedne ni bilo nikogar. Iskanja znotraj parka so odkrila nekaj predmetov, ki so kazali na človeško prisotnost, vključno z enkratnim fotoaparatom in odtisi škornjev, vendar nobenega od teh ni bilo mogoče potrditi, da bi bil povezan z Richardom. Po več dneh neprekinjenega iskanja so morali prizadevanja zmanjšati. Naslednja usmeritev je bila iskanje po kočah v in okoli parka, v upanju, da bi se Richard morda tam zatekel. Nažalost niso našli nobene sledi o njem. Richard je še vedno naveden kot pogrešan. Opisan je kot visok 6 čevljev in težak 195 funtov. Vsak, ki ima kakršnekoli informacije, lahko pokliče Nacionalno službo za parke na številko 9N0N 7N6N 8N3N 9N5N5N5. Številka 2. Malo pogrešanih oseb lahko tako hitro opozori svoje družine na težave, kot pogrešani pohodnik Tom Doherty. Nažalost, njegovim bližnjim ni omogočilo, da bi ga pripeljali domov. Tom Doherty je bil 67-letni Britanec, ki je izginil brez sledu 6. avgusta 2024 med pohodom v francoskih Pirenejih. Tomova družina ga je opisala kot strastnega pohodnika in niso bili zaskrbljeni, ko se je sam odpravil na kampiranje in pohodništvo v gore.
Svojo družino je ostajal v stiku prek WhatsAppa in pošiljal fotografije in posodobitve svojega potovanja. Tomova rutina je bila, da se je odpeljal nekam, nato pa hodil nekaj ur, preden se je vrnil do svojega avtomobila pri kampu. Toda 6. avgusta so prejeli povsem drugačno sporočilo. Zadnja fotografija, ki so jo prejeli, je prikazovala oblake, ki so bili videti skoraj kot megla, ki se vali čez goro. Njegova družina ga je pozvala, naj ostane na varnem, saj jih je skrbelo, da bi se lahko v težkih vremenskih razmerah znašel v težavah. Nekaj ur kasneje je poslal sporočilo: "Pomagajte, padel sem in se ne morem premakniti." Njegova družina ga je takoj poskušala poklicati, da bi izvedela, kaj se dogaja, vendar jim ni uspelo vzpostaviti stika. Tom ni odgovoril na nobeno od njihovih sporočil in njegov telefon ni bil več uporabljen. Ni trajalo dolgo, preden so oblasti v Združenem kraljestvu bile obveščene, te pa so nato obvestile policijo v Franciji. Iskanje se je začelo takoj, pri čemer so bile Tomove fotografije najboljše sledi za sledenje njegovemu gibanju. Fotografije s potovanja so bile deljene na spletu in na alpinističnih forumih. Njegova zadnja fotografija je bila posneta v Aitang du Canto, vendar so bile v upanju, da bi ugotovili, v katero smer je potoval, deljene tudi druge fotografije. Policija je hitro uspela najti njegov avto v bližini Col des Compagnies. Na kraj pa so pripeljali tudi sledne pse, da bi poskušali najti pogrešanega pohodnika. Nekaj časa so sledili sledi, vendar niso uspeli najti nobene njegove sledi. Poleg psov so uporabili tudi helikopterje in drone, vendar je slabo vreme na gori oteževalo vidljivost na večje razdalje. Iskalne in reševalne ekipe na terenu so imele več možnosti, da bi kaj našle, vendar tudi one niso odkrile nobenih sledi. Po 5 dneh je bila uradna iskalna akcija prekinjena, vendar so prostovoljne iskalne skupine z iskanjem nadaljevale. Oktobrska posodobitev je opisala več lokalnih društev, ki so redno odhajale na teren v iskanju odgovorov za družino Doherty. Uporabljala se je skupina na WhatsAppu, ki so jo redno posodabljali z novimi namigi, ki bi jih bilo treba preveriti. Žal pa že dolgo ni bilo nobene nove posodobitve. In na tej točki Tom že skoraj 2 leti pogreša Thomasa. Številka 1. Monika Reza je izginila v skrivnostnih okoliščinah med pohodom s prijatelji v narodnem gozdu Angeles. Le malo sledi je bilo najdenih, ki bi pojasnile njeno izginotje, ki je pritegnilo pozornost celotne države v začetku leta 2026. Monika je bila uspešna znanstvenica za materiale s tesnimi povezavami z NASIno laboratorijo za reaktivni pogon. Ustvarila je edinstveno super zlitino, imenovano Mondaloj, ki se je uporabljala v raketnih motorjih. Njeno delo jo je povezalo z letalskimi silami, ki so pomagale povečati proizvodnjo in raziskati različne metode obdelave. Ko je Monika izginila junija 2020, je bila še zaposlena kot direktorica za obdelavo materialov v NASInem laboratoriju za reaktivni pogon, vendar si je vzela dopust, da bi pomagala skrbeti za sorodnika. V tem času se je bolj posvetila jogi, za katero se je zanimala že vrsto let. Bila je članica skupine za jogo in se je tesno spoprijateljila z drugimi člani skupine. 22. junija 2025 je Monika šla na pohod z 2 drugima članoma skupine. Nazadnje so jo videli, ko je okoli 90 hodila po cesti Angeles Crest Highway. Cilj pohoda je bil doseči vrh Mount Watermana. Po besedah ljudi, s katerimi je hodila, se je eden od njenih spremljevalcev odločil, da bo odnehal, ker je bil vzpon pretežak. Monika in njeni spremljevalci so nadaljevali do vrha, kjer so posneli fotografije. Na eni od fotografij je Monika, ki drži napis in se smeji v kamero. Oba pohodnika sta nato začela sestopati z gore. Točne okoliščine sestopa so sporne. Nekatera poročila trdijo, da sta tekla ali lahkotno tekla, vendar se Monikina družina s tem ne strinja. Verjamejo, da je bila previdna in ne bi tvegala na tak način. Monikin spremljevalec je hodil pred njo in jo je klical, ko sta se spuščala proti vznožju. Na neki točki Monika ni več odgovarjala. Ko se je njen spremljevalec obrnil, Monice ni bilo nikjer videti. Njen spremljevalec se je vrnil z gore in obvestil oblasti o njenem izginotju. Droni, enote s psi in usklajeni pregledi območja so prinesli le malo sledi. Na neki točki so slednji psi zaznali vonj in ga izsledili do odročnega območja, kjer so iskalne ekipe našle kapo, vendar je vonj nato izginil. Izginil je in drugih sledi niso našli. Oblasti so izključile vsakršni napad živali, saj niso našli nobenih dokazov o raztrganih oblačilih, vendar druge razlage za izginotje niso našli. Nekateri teoretiki so poskušali povezati Monikino izginotje z izginotji drugih znanstvenikov, ki so izginili v zadnjih letih, vendar ni nobenih dokazov, da bi bil njen primer povezan s katerimkoli drugim. Vsakdo, ki ima kakršnekoli informacije v tem primeru, lahko pokliče na enoto za pogrešane osebe LASD na številko 323 89 0 550 0.